Vidim, da imaš prečko v isto stran kot jaz. Ja? A to je v redu, ali to slabo? To je prečka v levo, tako je imel Hitler. 29. Stvar 29. Jure Godler. Dolg meni bilo. Ja. In... Dobrodošli, to je stvar, jaz sem Jože, ampak to sploh ni važno, kaj ti danes z nami tukaj. Najbolj lucidni voditelj slovenskega late night showa. Najbolj gledan voditelj slovenskega late night showa. Najbolj talentiran voditelj slovenskega late night showa. Najbolj lajkan voditelj slovenskega late night showa. In najbolj. In tudi najbolj stilsko dovršen voditelj slovenskega late night showa. In hkrati tudi edini voditelj slovenskega late night showa. Godler, dobrodošel spet nazaj. Sure, hvala. Tokrat žal nimaš nagrade. Dolg mi ni bilo, ampak tem pa tako vprašal, kaj bi pa lahko še dobil? To je res. Ješkovo nagrado bi lahko dobil. Sam je RTV Slovenija vdaja, kar mislim, da je trenutno, bo da težko zato. No, si pa postal ja. Vmes modna ikona. Ja, no, če ti tako praviš, potem bo očitno to držalo. Praviš me, kaj sem prinesel. Godler, ja? Kaj si prinesel? O, me veseli, da si vprašal. Nač, kva pa vem, ene par stvari, brez katerih ne zapustim hiše. Je to pipec? Ne. Ne? To je... What? Potovalen glavnik. Potovalen glavnik? Kjerkoli, kadarkoli. Deset izpada, Godler. Ne, se sem videl v nekom veliko čelo. Čelo. Čelo? Čelo. Tole je pa krtača. E to krtača za čevle, Godler. Ne, to ni. Ne. To ni krtača za čevle. To je krtača firme Kent. Kent? Ima by appointment to her majesty the queen. A ti veš, kaj pomenijo tele grbi royal by appointment? To so royal warrants. A te? Tako, to pomeni, da dela za... Ne, ne vem. Da oni delajo... Kaj to... Godler? Ti bom povedal. Kaj so te grbi? Te zanima? Ja, ti bom povedal. Ja, to je. Ta grb je znak, da to oni delajo za kraljevo družino. Več je takih firm. Firma Twinings, ti dela čaje. Kraljica pije ta čaj iz vrečke od Twinningsa. Tako. In tole je firma Kent, ki dela za princa Charlesa, glavnike in krtače. Princa Charlesa? Tako. Yeah. In to je za čiščenje obleke. Aha. Poglej. Pa imaš res zelo čisto obleko, moram priznati. Reši se vseh muck. Eni imajo tiste rollovere, ki so vlepijo. A, ki so samo lepilni. Ja, samo lepilni. To je za nižjo kasto. Kitajsko. Za Kitajce. Ja. Tole je pa handmade in England. Aha, ročno izdelan. Ročno izdelan, te ščetine so vse naravne, prašiče. Prašiče? Ja. Divi prašič ali navaden prašič? Navaden prašič. Navaden ima take ščetine. Kjer je prašiča, ti ješ? Tem tako vprašal, si kdaj daj krtaču obleko? A veš, da si nikoli nisem krtaču obleke? Zelo enostavno. Ja? Lahko pravim na tvoje obleke? Žal nimam obleke? Absolutno. A je srajco smiselno krtačati? Srajce se ne krtač. Krtače se sukniče. Sukniče. Lahko sprobaš, greš, pomikaš dol, vidiš, kako je enostavno. Ja, ampak je res, neverjetno enostavno. Ne vem, če se to vidi, ampak... Krtačenje je izjemno enostavno. Viš, kako se skrivoma spreminja stvar v tutorial. How to? Vidite, kako gleda. Godler, jaz imam idejo. A bi ti lahko ratal naš ambasador za stil? Z največjim veseljem. Čestitam prav, kar si postavil stvar. Zmaga. A si obazil, da sem jaz malo predolgo držal? Ja, malo imaš trampo vse. Nis me pa potegnil k sebi, kar je plus. Vidim, da je bil vmes tudi en albino. A vidite, da je ena čist svetla. Ja, a češeš vse kaj, ko si na poti? Ne, to drugač prav. Ti imaš las na glavi ravno toliko za kvalitetno gentleman style pričesko, ki je pa nikoli nimaš. A te lahko počešem? A te lahko? Okej. Vidim, da imaš prečko v isto stran kot jaz. Ja? A to je v redu, ali to slabo? To je prečka v levo, tako je imel Hitler. Ne, tak. Takole. Veš kaj, malo bi ti mogli zmočit, ampak lej, ti, če bi ta... Aha, je zdaj boljš? Človek, zdaj ti verjamem, kaj mi rečeš. Samo je misliš, da tudi jaz rabim tak glavnik. Ja, a vidiš, da ima ta glavnik še to isto stvar, ki ima... Za zatakanje. Zelo, da ga imaš lahko v... Da imaš tako... Se pravi, in tudi s tem poveš... Aha, gentleman, gospodca. Neki dam nase, ja. Neki dam nase. Ja. Man of style. Man of style. Godler je imel kakšen, recimo, James Bond, tudi glavnik, takole. Jaz ga imam.
In to je dovolj. Tega nisem še enkoli videl, nikjer. Tako da tele dve stvari vam priporočam, toplo priporočam, okay. če ste gospod in se veliko tudi najdete z doma. Obleka se hitro zapacka. Tudi najbrž kakšni ženski las se že znajde. Tudi to se je že znašlo. Ampak in ga potem se drugače rešuje. Mora biti pa firma Kent, ker jaz nisem nobenih krtač še v življenju videl tako lepo in z ljubezni onaljenih in polakiranih, kot je firme Kent, Made in England. In, če smem upomniti, gledalke in gledalci, iPhone X, Jurija 200 evrov, 4 evre, 6 evrov. Banf! Godler, kdaj je zdaj vdaja ta teden z Godlerjem? Ob petki zvečer. Ob petki zvečer? Okrog pol polnoči. Okrog pol polnoči, kot prave late night vdaje. Ja, pa kaj si pa mislil, da imaš tle enega Jokerja? Čestitam. Hvala. Torej, spodaj prosim komentirajte, katere izdelke pa vi uporabljate za njega oblačil in vašega lasišča. Seveda pa ta video nujno šerajte na vseh možnih platformah in pa obvezno tudi lajkajte. Dislajki so manj zaželeni. To je to, hvala za oglasu in se vidimo naslednjič. Vidimo. Sam še to, rad bi se zahvalil podjetju Vibor za podporo hashtag stvari. Tudi sicer je podjetje Vibor podpornik naše kreativnosti že od leta 2010. Več o tem si lahko pogledate tukaj. Več stvari najdete tukaj. Na kanal pa se naročite tukaj.